Foto. Ogen. Pelje za pohod se glasi pa takole. Mi od smo dobili podatke, da so se diverzantske skupine umaknile proti glavni komunikaciji Trojane Domžale. Dobili smo tudi podatke, da so na svoji poti pustili minska polja, potem močja Konza in pa da so v posameznih objektih, kjer se pa še zdaj torej niso identificirani, so opravljali neka dela, vendar po podatkih, ki jih imamo, ne vemo, za kakšna dela se v tem primeru gre. Verjetno pa lahko pričakujemo v posameznih objektih mine presenečenja. Kar se tiče sosedov, enako kot v prejšnjem povelju, prvi in tretji bataljon delujeta v območju Kamniško-Domžalskega polja. Naša naloga je, da nadaljujemo z zasledovanjem diverzantskih skupin, jih umičimo oziroma držimo stalno v z njimi kontakt. Odločil sem se, da izvršimo zasledovanje diverzantskih skupin, jih razbijemo oziroma jim preprečimo izvajanje načrtovanih nalog. Pohodni razpored je glavnina, čelno oddelenje in zavarovanje. Komandir je čet borbeni razpored vzeti, prilagoditi možnostmi terena. Vodne kolone, izjemoma oddelčne kolone, podobno. Iz Preser ena skupina v smeri Preserje Čeplje Žgan Lukovica. In to skupino bi kar pred spovedal, bi druga četa sledila. Druga četa z vodom za ognjeno podporo. Preserje, Čeplje, Žganc, Lukovica. Druga skupina se umika v smeri Preserje, Čeplje, lovska koča Kamnolon v Lukovici. To je tle Znojile, malo vzhodno od Znojil dol. Tle takole dol, ne. Takole in no bi sledila prva četa. Maš.
Precizne smeri se boste potem izpisali. Tretja skupina se pa umika v smeri Obrše, Trnovče, Trnjava. In za njo je pa zadolžena tretja četa. Izvajati vse mere borbenega zavarovanja. Posebej poudarjam minska polja, konc, nalet aviacije in mine presenečenja. Seveda biti pripravljen na tudi kjerokoli drugo presenečenje, ki ga diletantske skupine pripravlja. Za pohod najkasneje do 8.45.